Gostom, med katerimi je bil tudi indijski veleposlanik v Sloveniji, so predstavili podjetje in razvojne rešitve, ki jih ponujajo na trgu. Osnovna dejavnost je nudenje in implementacija rešitev na področju obdelave površin z najnovejšimi tehnologijami. Smo tudi med prvimi petimi proizvajalci na svetu v tej branži. Tako so z Indijo že podpisali pogodbo za prvi projekt v proizvodnji, ki ga planiramo zagon nekje sredi leta v Indiji. Tako da prvi koraki so narejeni in zdaj si tudi že obetamo in zastavljamo malo bolj smele cilje in načrte, da bo naša udeležba v Indiji morala biti zagotovljena kar parkrat na leto. V tem topliškem podjetju beležijo 80-90% izvoz. Praktično so vsi trgi enako pomembni po celem svetu. Dve leti nazaj smo prodali v Ameriko en zelo pomemben in velik projekt v General Electric. Lansko leto smo prodali nekaj projektov na Kitajsko, v Turčijo. V podjetju so se v minulih letih soočali s krizo, letos pa že kaže, da bodo presegli začrtane cilje, saj naj bi njihov promet zrasel za 30-50%.